Branko, nimamo danes cajta, da bi šla s Tomičem, bova šla kar s temle, ta majhnim Mercedesom. Pa pojva. Fiati oziroma Zastave 1300 so bili v bivši Jugoslaviji službena vozila takratne policije, milice. Čeprav je bila Zastava 1300 pri nas pogost avtomobil, v Kragujevcu so jih med leti 1961 in 1979 izdelali več kot 200 tisoč, jih ni ostalo prav veliko. Leta 1961 so pri Fiatu predstavili limuzino srednjega razreda Fiat 1300. Oblikovno so se zgledovali pri Američanih in novinec je bil zelo trendovsko vozilo. Moj stric Korl je vozil originalnega italijanskega Fiata 1300. V Kragujevcu pa so jih izdelovali kot Zastave 1300, tudi v karavanski obliki. 1961. leta, ko so ta avto izdelali, je bil ta motor čisto v redu. Sicer je OHV, ampak ima aluminijasto glavo. Največja pomanjkljivost so samo 3 ležaji glavne gredi. Zaradi tega malo bolj nemirno teče kot današnji novi motor. Oče mi je vedno razlagal, da je zelo navit, saj pri 1300 kubičnih centimetrih zmore kar 60 konjskih moči. Res je letel do 140 km/h. No, Fiat 1300 je včasih veljal za velik avto, meri dobre 4 metre. No, včasih je bil velik, zdaj pa ne vem, ali se je avto skočil, ali se je z mano kaj spremenilo. In zakaj si je Bojan Bizjak želel ravno Fiata 1300? Ja, za Fiat 1300 smo se odločili v našem društvu, predvsem zaradi tega, ker je ta avto bil od nekdaj legenda. Včasih smo rekli jugoslovanski Mercedes, dejansko si ga privoščil malo kdo. Ta avto so nekoč imeli politiki, podjetniki in pomembni tovariši. In pa tudi slovenska milica. Po dokumentih je to letnik 1961, a ker je karoserija pri prvem lastniku zarjavela, jo je že on zamenjal. Takrat so izvirno masko nadomestili z novejšo in tudi armaturna plošča je novejša. Pa sem le prišel za volan. Sprednji kolesi sta posamično obešeni, zadaj pa je toga prema. Ampak kljub togi premi zadaj je vožnja pa še vedno precej udobna. No, tale šalthebel pri volanu je pa nobel. In moram reči, da zelo gladko teče iz prestave v prestavo. Super! Nečesa si pa tiste čase prav gotovo niste želeli, da se 1300 takole ustavi pred vami. V mraku sva se takole odpeljala nazaj proti Novi Gorici. Ni šlo tako hitro, kot bi sodili po zamolklem glasu motorja. Za konec sva še preverila, če je v Perli in njeni okolici vse mirno, ter miličniško legendo zapeljala v garažo.